in se ti tu nabira ta napetost, ne? A znate s tem dobro upravljati, kajti to bo lahko tudi vzgonski veter in velik potencial. Dobar dan in toplo pozdravljeni na današnji kavi s Tamaro. Moje ime je Tamara Belšak in sem vaša gostiteljica tukaj. Iz mojega srca v vaša srca naj se pretaka neskončna ljubezen. In ja, julij 2023 je že tukaj. Ne morem verjeti, da čas, da se ti cikli časovni tako hitro obračajo. Danes bom podelila z vami intuitivno napoved meseca, malo globje, kot je na voljo v bistvu vsem. Samo naročniki celovite intuitivne napovedi meseca prejmejo tudi celovito napoved skupaj z ritualom meseca. In julij je mesec integracije in bomo pogledali, kaj to pomeni, kam usmerjati svojo energijo, da bomo lahko čim bolj lahkotno pluli skozi vse, kar se na energijski ravni dogaja. Zdaj pa grem kar v ta naš mesec integracije, kaj to pomeni za nas. Torej, julij nekako kolektivno se bo dogajalo, da se bodo stvari pričele zlagati skupaj. Ker če se doslej kot posledica globalnega dogajanja zadnjih nekaj let, ki je bilo precej šokantno, jaz sama vem, koliko delam na sebi, koliko delam na dvigu vibracije, ampak ko si ti v tem svetu vsak danjem, ko se ukvarjaš ne samo s svojim delom, z meditiranjem, z držanjem svoje frekvence, ampak tudi za družino, z okoliščinami, ki se pač dogajajo, vem, kak vpliv ima to na človeka. V bistvu rabiš nekaj časa, potem ko greš skozi recimo eno obdobje stresnih dogodkov, da vse skup integriraš, ne? Da nekako potegneš črto potem ali pa si priznaš, kaj se ti je dogajalo, kako je to na tebe vplivalo in kako v bistvu ves ta potencial energijski, o katerem sem, mislim, da v prejšnjem videu govorila, obrniti v to, da dosežeš nek preboj, neko novo stanje duha, zavesti in pa seveda materialnega okolja. Tako da, ja, zadnjih nekaj let, če se je zdelo, ne, da stvari razpadajo, se bodo junija nova spoznanja, znanja, pogledi in celo morda notranji razkoli, notranji ali zunanji, pričeli integrirati. In integracija je proces, ki sem mu sama priča, že odkar se ukvarjam z intuitivnim mentorstvom za osebni in poslovni uspeh. In pri tem res opazujem, kako nekatere stvari potrebujejo dlje časa, nekatere stvari pa sedajo na svoje mesto takoj. In to je vse odvisno od posameznika, od tega, koliko pravzaprav znamo biti v trenutku, koliko smo pretočni, koliko smo odprti, se pravi od naše vibracije. In ta integracija se bo nekako dogajala julija in včeraj sem ravno delila na Facebooku, dopusti si, ne potiska, dopusti si integracijo, da se zgodi, ker včasih, karkoli se nam dogaja, mi kar galopiramo naprej v življenju, nekaj dosežemo, gremo naprej, čeprav je to bilo strešno, smo mogli vse mišice napeti, da smo to dosegli, ampak galopiramo naprej. Julija, ne tega početi. Potrebno je vdihniti, izdihniti in tisti, ki imate svoje drevo življenja, analizo po drevesu življenja ali pa, ki ste delali mogoče z mano v intuitivnem vodju, se boste morda spomnili, ko sem rekla, da ko prideš do ketra, do te najvišje sefire na drevesu življenja, kjer v bistvu je ta potencial višjega jaza,
da si daj ta čas, da odihneš, izdihneš, da se nagradiš, da dopustiš, da se integracija vsega, kar se je dogajalo, zgodi, na to pa greš naprej, recimo novim zmagam naproti, če lahko tako rečem. In ja, dopustite si ta čas za integracijo, Julija, je to izjemno pomembno. Kot sem dejala, integracija je proces, ki ga opazujem pri ljudeh, odkar se z intuitivnim mentorstvom za osebni in poslovni uspeh ukvarjam, in tudi tiste, ki delate z ljudmi, ki mogoče želite dati čim več, ne? Naj vas spomnim na to, kar zadnje čase pogosto prihaja, da v literski ali pa v 2 deci kozarec lahko gre samo 2 deci tekočine, vse ostalo se začne pretakati, prelivati čez, in to ni dobro za nobenega, ne za vas kot uporabnika recimo neke storitve, ne za mentorja, ki želi seveda čim več dati, ampak potrebno se je najti z osebo tam, kjer je, ali pa sami sabo tam, kjer ste, in si dopustiti čas za to, da se ta tekočina ne začne prelivati iz tega recimo literskega ali 2 deci kozarca. In junija se bo na kolektivni ravni dogajala ta integracija. Nekateri bodo dosegli ta preboj, po katerem so hrepeneli že nekaj časa, pa se še ni zgodil. Nekateri pa bodo prejeli prve znake neke notranje spremembe, ki lahko pride kot sprememba v zavedanju ali neko razodetje, nek aha moment. Skratka, prihajale bodo potrditve tega, da bodi si na pravi poti, ali pa da je potrebno pot malce korigirati, ali pa da mogoče nekatere stvari še niso zrele, ali pa da mogoče je treba pot popolnoma spremeniti. In ne glede na to, kako težka ali lahka je trenutno vaša pot, in vsem polagam na srce, to zdaj še vmes prihaja, ni v intuitivni napovedi zapisano, dajte delati svojo intuicijo na način, da vam da znake, potrditve nečesa, ali ste na pravi poti ali ne. Ponovno tisti, ki ste bili v intuitivnem vodji ali pa ste trenutno v programu, imate te vaje v samih modulih. Ker meni zadnje čase to tudi zelo intenzivno prihaja in dobivam takojšnje potrditve tega, ali sem na pravi poti ali ne. Tako da prosite za znake. Vibracijsko se kolektivno še krepimo v mesecu juliju, sprostilo se je namreč kar nekaj napetosti, ki je ljudi vodila v stisko in stres, tako da julij je spodbuden na področju tega, da bo lažje integrirati vse te nove energije, kar pa kaže tudi na to, da se bodo spremembe, ki jih želimo ustvarjati, dogajale hitreje kot sicer, zato res bodite pozorni na to, kako želite oziroma kaj si želite ali česa si ne želite, ker se bodo stvari lahko zelo hitro zmanifestirale oziroma se bo nam zgodila odslikava tega, ali smo na pravi poti ali ne. In prišlo je tudi to, da se izpostavite tej močni energiji Sonca, ki je geografsko nekako na najvišjem potencialu na naši polobli v tem ciklu leta. To je priporočljivo, polnite se s to svetlobo, to je najbolj nekak direktna povezava lahko, da se napolnite skupaj s tem, ko se povežete tudi s tem kanalom do stvarnika. Vendar seveda pazite, da se ne opečete, Sonce je še zmeraj zelo močno. Prihaja pa tudi do nekega stopnjevanja oziroma do pospešitve, kulminacije te energije, in to bo za nekatere lahko čutiti tudi kot neka napetost, notranja napetost, medtem ko odvisno, a ste tu v tem predelu stvari predelali oziroma ali lahko te tako kot imaš recimo neko tremo ali pa ne veš, kaj se bo zgodilo in se ti tu nabira ta napetost, ne? A znate s tem dobro upravljati, kajti to bo lahko tudi vzgonski veter in velik potencial. Veliko se dogaja na zemlji, znotraj zemlje, okrog zemlje, na nebu, izven, v bistvu v bližini zemlje. Mi tega seveda mogoče ne moremo videti, nekateri so sposobni videti, kaj vse se dogaja, ampak res je prišlo sporočilo, da je potrebno tudi na te stvari znati pogledati z odprtimi očmi, z odprtim duhom, ker kaj je s tem mišljeno.
Bitke potekajo tako znotraj nas, okoli nas, na zemlji, znotraj zemlje in okrog naše zemlje, med višjimi in nižjimi vibracijami, oziroma lahko bi rekli med različnimi interesi. Zakaj pa to za nas pomembno? Predvsem zaradi tega, da se zavedamo, da nismo sami, da imamo več podpore, kot si morda mislimo, za to, da se osvobodimo in zaživimo to kulturo obilja, radosti in razcveta. In nekako prihaja spodbuda, da imamo to v ospredju naših misli, našega uma in pa srca, seveda, da se zavedamo tega, da v bistvu smo rojeni za to, da živimo in ustvarjamo kulturo obilja, radosti in razcveta za vse, ker dobrin je dovolj za vse in to več kot dovolj. Seveda je pri tem tudi potrebno pametno usmerjati svojo energijo, predvsem v tej smeri, kaj kupujemo, kaj dajemo nase in vase, to zmeraj poudarjam. Ker imamo svojo pomembno odgovornost za to, kar se dogaja tudi na globalni kolektivni ravni. Torej, kdaj bomo mi kot posamezniki ali človeštvo močnejši kot sedaj? In prišlo je res pomembno sporočilo, takrat, ko se bodo rane človeštva zacelile in ko se bodo zacelile naše tudi osebne rane, takrat bomo dali ta mozaik v kolektivno energijo in bomo tudi kolektivno močnejši. To je zelo spodbudno sporočilo za mesec julij, ker še posebej, če greste skozi kakšne težje procese, julij bo spodbuden za to, da se te rane zacelijo. Dopustite si, da ta energija meseca da vas presvetli dobesedno in da prebudi novo v sebi. Pri tem bo vsem, ki imate ritual meseca, zelo koristen, ker boste krepili to neko ljubezen do sebe, ne? In ta ritual je del celovite intuitivne napovedi meseca, ampak kaj sem želela tu še povedati, jaz večkrat delim z ljudmi ali pa temi, ki ste v mojih programih, da pošiljamo ljubezen drugih, če želimo, da se situacije razrešajo, ne glede na to, kaj se dogaja, sploh kadar gre za kak mobbing in take stvari v službi ali pa za težje procese ločevanja partnerskega in tako naprej, da pošiljamo ljubezen. In to je včasih zelo težko, vendar pa ni zdaj to pomembno. Kaj pozabljam pri tem tudi sama pri sebi in sem se ob tem spomnila zdaj, je to, da pošiljamo ljubezen tudi sebi, da gojimo to ljubezen, da si damo to mehkobo sami sebi. Ne? Ker v procesu integracije in izgradnje svojega novega energijskega, duhovnega, miselnega sistema, ne? Pa na nek način tudi fizičnega telesa, je pač potrebno znati zelo dobro upravljati s to energijo in vibracije. Če ste na vibraciji ljubezni, če jo znate vzdrževati, vam bo pri tem izjemno pomagala. Tako da vsi tisti, ki še nimate celovitega sklopa orodij stajenja, na katerem smo delali, mislim, da leto pa pol ali celo že dve leti in gradili postopoma ta energijski sistem skozi orodja stajenja, toplo vam priporočam, da začnete z njimi delati. Ne? Več informacij je v intuitivni napovedi meseca, kako do njih dostopati, bom pa podelila tudi spodaj v tem videu. Prisotne bodo, to je tudi zelo spodbudno, antidepresivne energije, in tako da bo lažje ohranjati to svojo energijsko in fizično telesno suverenost, ter ne posegati po nekih mašilih, sintetičnih kemikalijah, ki pravzaprav topijo naš energijski sistem, rušijo to kristalinsko strukturo, se pravi rušilno vplivajo na celoten energijski sistem. Tukaj, če imate kakšne te občutke, vam pa toplo priporočam res prestrukturiranje energijskega sistema, čaker in pa za tiste, ki to potrebujete, izničevanje vplivov cepiva proti COVID-u na energijski sistem. Tako da v kakorkoli, če čutite, da pri tem potrebujete neko pomoč, si jo poiščite. To je zelo pomembno. Julija,
Ker boste hitreje lahko naredili, hitro boste lahko naredili ta preskok v svobodnejše bivanje in sprostili stisko, s katero se morda prav sedaj ukvarjate. Kaže tudi ponovno na to, da so nekateri ljudje malce izgubljeni. Tam je pa potrebno znati pomagati tako, da se jim pot osvetli in vsi, ki delate z energijo, svetlobo, imejte to nekje v ospredju, to je priložnost za vse, da pomagate osvetliti poti ljudem. Seveda svetloba privlači tudi nižje vibracije, vendar pa šele, ko se te izpostavijo svetlobi, ko jih osvetlimo, jih lahko tudi prepoznamo. Proces prebujanja za te ljudi, je lahko dolgotrajen in če imate take ljudi v svoji okolici, če imate take stranke, jim lahko seveda pomagate pri tem, da pač enostavno v svojem polju vzpostavite prostor za to, da tudi one lahko držijo visoko vibracijo, seveda jim pa pri tem lahko pomagate z veliko mero sočutja. Ob tem ponovno prihaja opozorilo, kar je zelo pomembno, še zmeraj zelo pomembno, da se pri tem ne izčrpavati. Ker če se izčrpavate, v resnici ne pomagate nikomur. Ne? Svet v resnici pa ni več tako temen, kot je včasih bil, to bomo pa lažje dojemali, če se bomo znali odklapljati od sistemov, vseh sistemov. Iščite svoje poti izven sistema, to vam res toplo in srčno priporočam. Predvsem pa morda, kar je bilo izpostavljeno tudi v intuitivni napovedi, da se moramo znati odklopiti od prevladujočih medijev. Jaz še vedno se kdaj zalotim, da čakam, da je ura 7, da se sedem pred dnevnik, čeprav ga v bistvu ne gledam, to je mogoče tu in tam, kot zmeraj delim, da se prizemljim, da vidim, kaj se dogaja, ampak vsakič, ko se priklopim, ko gledam, se mi zdi vse bolj prazno, vse bolj nekako zmanipulirano, tako nekako, da bi videla resnico za vsem tem. Tako da kazalo je, no, skozi napoved, da bodo energije meseca tudi to plat prevladujočih medijev še bolj osvetlile. In ker podobno kot vlade, tudi oni lahko delujejo samo zato, ker jih mi gledamo in jim s tem dajemo našo energijo. In to je bila ena velika manipulacija, ki je jaz dolgo nisem videla, še posebej, ker sem študirala novinarstvo, delala sem v novinarstvu, v PR-u, v marketingu, ne? Kako je to del ene velike manipulacije, ki mi mislimo, da ko gledamo, da dobivamo te stvari, ne? Ko gledamo, v bistvu pa nam so vse te stvari narejene tako, da se polnijo z našo energijo, da nam jemljejo našo življenjsko energijo. Tako da energija v mesecu juliju bo nihala, prišlo je res do tega, da lahko dejansko niha napetost v omrežjih, lahko se dogajajo kakšni izpadi energije, predvsem pa in pa naša energija lahko zaniha. Šlo bo za neskladnosti v pretočnosti električne energije. To je podobno, kot če bi v 220 voltov dovedli 10 voltov energije. To pomeni, da karkoli bi priklopili na to napeljavo, ne bi delalo, če je narejeno za 220 voltov. Ne? Ali pa obratno, lahko pride do preboja ali pa prevelike moči energije in če bi v 220 voltov dovedli 500 voltov energije, bi ta napeljava pregorela. Tako da pazite tudi na svoje nivoje energije in na nihanja, ker lahko vplivate tudi na svoje elektronske naprave s tem. Predvsem bodite pozorni seveda na svoja čustva, da ne boste kaj skurili, ne? Ker mi smo prejemnik, mi smo oddajnik energije. In delajte na tem, da je ta pretok energije zelo harmoničen. Julij, torej namenjajte integraciji vsega, kar se dogaja, uravnovešanja nihanj, ki so se ali se še bodo dogajala. Veliko se kopajte v slani vodi in dopustite, da vas ta revitalizira in polni. Lahko je to morje, ocean, lahko pa si preprosto naredite slano kopel. Če nimate, se natrite, če nimate kopeli doma, si natrite telo z soljo in se stuširajte. Tako da, ja,
Gremo zdaj na hitro še čez prednosti, izzive in pa kam usmeriti svojo energijo meseca julija, da boste lahkotne dosegali svoje namene. Prednosti meseca julija. Ja, to je lahko tudi seveda izziv, ker julij bo na površje prinašal še vse, kar je nerazrešenih družinskih vzorcev ter vse, s čimer ste se morda sprijaznili, pa to ni tisto ta pravo. Veste v sebi, da ni tisto ta pravo. In te stvari bodo prihajale na površje in odkrivale pravzaprav skrite stvari, ki jih je potrebno še dati ven iz sistema. To je lahko prednost, če delate na sebi, če stremite k odkrivanju vzorcev, ki vas omejujejo, lahko pa je izziv, če se še ne zavedate tega, da je to dejansko naš osnovni princip delovanja in del poti vsakega, da raste, se razvija in s tem transformira omejujoča prepričanja, kar se pa najbolj kaže v teh najbolj intenzivnih, čustveno intenzivnih odnosih, ker družina bo v ospredju in s tem povezovanje, prepoznavanje daril, ki jih pravzaprav prinašamo drug drugemu. Posledično pa tudi uravnovešanje. In julij je res odličen mesec za spuščanje vseh obsod do svoje družine, obračanje te energije zmanjševanja in pomankanja, ker ko imamo sodbe, to je energija krčenja, ne? In obračanje te energije v odpiranje sočutnosti in pomoči ter tudi večjo pretočnost z energijo obilja. Naj vas spomnim na to, da tukaj smo zato, da igramo vsak svojo vlogo v medosebnih odnosih. Odnosi so naša ogledala in bolj kot so intenzivni, več potenciala je v njih za našo osebno rast, za učenje, za razvoj, za napredek. In julija bo to spodbojeno še posebej na področju življenja in deljenja svojih darov z drugimi, ki se bo kristaliziralo skozi družinsko dinamiko odnosov. Ker vem, da kaj to pomeni, ne, med vrsticami, če preberemo, je to, da nam ravno partnerji, mi želimo neko spremembo ali pa želimo iti neko svojo pot in bodi si nam najprej starši govorijo, kaj pa je bolj pametna odločitev, potem pa ponovno mogoče prije ta potencial, želimo spremeniti svojo pot, mogoče zamenjati službo, celo pustiti službo, začeti svoj posel, pa nam partnerji govorijo, ne, glej, to je zdaj zihar, ostani tu, imamo kredite in tako naprej. Skratka, to je ta dinamika odnosov, ki nam pravzaprav odslikavala to, kar pa je naša prava pot. Ja, zaradi tega, ker julijska energija nosi s seboj potencial tega, da te preteklost, da nas preteklost začne podpirati namesto omejevati, odpira se namreč nova faza bivanja. In energije bodo spodbudne za to, da se zavežemo temu, kar pa srčno radi počnemo. Premišljujte o novih idejah, nato pa jih pričnite prizemljevati. Ja, ugodna bo tudi za nakup novega stanovanja, selitev, najem, če se stvari niso urejale kot po maslu, do sedaj bo julija prelomen mesec za to, da tudi ta energija steče. Sedaj pa gremo na izzive meseca julija. Kot že rečeno, družinski vzorci bodo prihajali na površje, kar bo izziv. Zato je tudi dobro, da julija spuščate morebitno krivdo, sram, jezo, žalost, kajti priložnost bo, da zacelite družinske rane in to je zelo, zelo, zelo pomembno, ne samo za vas osebno, ampak kolektivno moramo pustiti staro za seboj in dejansko pričeti delovati na tej novi platformi, ki se je že postavila in vsi imamo to možnost in priložnost. Tako da, kaj je še pomembno, julija, soočite se s tem, kakšen vpliv imajo besede drugih na vas. Kateri njihovi stavki ali besede vam odzvanjajo v podzavesti in imajo vpliv na vaše odločitve. To bo lahko julija prihajalo v ospredje kot hladen tuš, ampak je zelo pomembno, da se tega zaveste, ker vpliva seveda to na vaše pomembne odločitve, pa ne bi smelo vplivati na nje. Ne? Jaz se spomnim tipičnega primera, mogoče tega, ki ga zmeraj delim v elitnem umu. Ne? Kako so meni odzvanjale besede moje mame leta in leta, dokler tega nisem dala ven iz svojega sistema. Kaj pa si ti misliš, da si?
A misliš, da denar kar raste na cesti, ko sem, ne vem, imela kako željo, ki je bila izven njenega dometa razmišljanja, pravzaprav ne finančnega, ampak samo pač ni bila odprta za razmišljanje v tej smeri. In ta energija je bila skupaj z njenim tonom, strogim tonom, ne, živo prisotna v meni, vse dokler tega nisem pozdravila. In tudi to je potrebno, seveda, zdraviti, dati iz naših sistemov, ker to posvajanje stališč drugih lahko preglasi naš notranji glas, in to bo, seveda, Julija, izziv. Ne si dopusti, da vaša intuitivnost podleže vplivu ali pa glasu drugih svoje okolice, ker ob tem lahko prihaja do občutkov stagnacije in frustracije. Torej, družinski vzorci bodo julija izziv, vendar bo hkrati ob tem priložnost tega, da se transformirajo, ker julij dejansko prinaša potrebo po drugačnem pristopu, kar je tudi lahko izziv, ker si. Jaz sem delila v celoviti intuitivni napovedi primer ene moje stranke, ne? Ampak če se vrnem nazaj na to, kar sem jaz poslušala, ali pa kar je dolgo odzvanjalo v meni, od moje mame te besede, ne? Potrebni je drugačen pristop, potreben je drugačen pogled. Tudi jaz bi takrat lahko sama bolje poskrbela zase, če bi imela to miselnost, seveda, ki jo imam danes. Ne, ne bi se rabila zanašati na mojo mamo ali pa starše toliko. To je lahko tudi izziv, da obupate nad prijemi, ki jih uporabljate in ki so vas pripeljali do neke stopnje, višje vibracijske stopnje ali pa neke stopnje uspeha. To so lahko meditacije, transformacija vzorcev, intuitivno svetovanje, poslovno svetovanje, karmična postavitev družine, druge terapije, Bonova, Barsi in tako naprej. In tu lahko obupate, recimo ste že veliko naredili, pa se stvari še niso transformirale. Ampak prišlo je sporočilo, da ne obupajte, nadaljujte s tem, kar pozitivno vpliva na vašo vibracijo. Še posebej, če ste sposobni dvigniti svojo vibracijo ob tem na vibracijo radosti, ker spomnite se večkrat na to, do prave transformacije česarkoli, ali je to zdravje, ali so to vzorci, ali je to manifestacija, pride šele na vibraciji radosti. Nekako se bo ta med sabo, in to bo tudi izziv, klali ali pa bosta v nasprotju si energiji, se pravi pomankanje energije in na drugi strani navdih za snovanje novega, in zato bo lahko tudi ta strast do odkrivanja novih stvari pred izzivom. Tako da, če se vam bo to dogajalo, jemljite to kot neko križišče, se pravi, kot da ste na križišču in se odločate o tem, kako naprej. Kajti zelo pomembno je, da živimo. To je za vse zelo pomembno, življenje po svojih pravilih, po svojih vrednotah, ter da ne dopustimo, da nas nadvlada teža sveta. Zato se veselite majhnih trenutkov in majhnih dosežkov. In pa še gremo na hitro čez to, kam je pametno usmerjati svojo energijo v mesecu juliju, da boste lažje dosegali svoje namene. Torej, usmerjate se, kolikor je to še potrebno, v spuščanje bolečine, ki ste jo morda prevzemali od svojih prednikov, od svojih staršev, na to tiste, ki ste jo prevzeli od svojih bratov, sester, sestričen, bratrancev, babic, dedkov, prijateljev, partnerjev, bivših ali sedanjih, in se usmerjate v to, da ste sposobni svobodno zadihati. In delajte na opolnomočanju do te mere, da bo vaš notranji glas močnejši od glasu drugih. Kaj to pomeni? Živite svoje bistvo. Ker že nekaj mesecev se skozi te napovedi vleče podobna zgodba, ki je zgodba tega, da smo tukaj samo zato, da živimo svoje bistvo. Zato usmerjate energijo v to. Tu je prišlo še skozi sporočilo univerzuma nekako, ne? Kar vmes je prišlo, ko bi le vedeli, koliko obilja vam je na voljo. Vi pa se vrtite v krogu ponavljanja ene in istih zgodb, ki so pravzaprav zgodbe, kadar ponavljamo iste zgodbe, so to zgodbe
pomanjkanja, pomanjkanja ljubezni, partnerstva, denarja, volje, energije, radosti in drugih. Vendar pa vsega je v izobilju, le namensko je potrebno delovati in vse je plod vaših izbir. In ja, kaj je še prišlo, kam se usmerjati? V pristno spolnost in višja stanja zavesti, ki jih lahko tudi dosežemo skozi pristno spolnost. In Julija je bila ta izpostavljena, se pravi spolnost, ki ne uporablja spolnosti kot orožje za prevlado, ampak ker skozi take vrste spolnost se na površje lahko dvignejo vzorci zlorabe, krivde, strahu, pomankanja. Ne? Julija, se zelo zavestno usmerjate v duhovno spolnost, ki uporablja svoje telo za samospoznavanje in motivacijo za učenje in napredek. Ker v spolnosti, ki temelji na premoči in manipulaciji za to, da zadovoljimo neko pomankanje v sebi, slejko prej pride do izgube povezanosti s partnerjem, posledično pa tudi z stvarnikom. To so zelo močne energije spolne in ker ni pomembno to, koliko spolnosti je dejansko, se pravi količina, ne? Kvantiteta, ampak pomembna je kvaliteta, ne? Se pravi, pomembno je, kakšna je njena duhovna kvaliteta. Spolnost je namreč, kot sem dejala, močna vitalna sila, ki ima sposobnost obnavljati, ustvarjati, zdraviti, pa tudi kreirati čudeže. Tako da, Julija, se usmerjate v to, da spolnost uporabljate za vitalno energijo vzpostavljanja ljubezni, ustvarjalnosti in povezanosti. Kajti tudi skozi spolnost lahko dosežete višja stanja zavesti. To pa sicer lahko pomeni, da se boste z nekom mogoče bolj zbližali ali oddaljili. Ne? To je tveganje, ki ga s tem prevzemate, vendar res močno čutim, da je to edina prava pot, da gremo v tisto spolnost, ki nam prinaša višja stanja zavesti. Imejte se radi, to je zelo, zelo pomembno in tukaj morda seveda ritual meseca, tisti, ki imate celovito intuitivno napoved, delajte ritual meseca Mati življenja. Z vsemi pa želim še podeliti to afirmacijo. Odpiram svoje srce in življenje ljubečim povezavam, ki prav sedaj prihajajo v moje polje, v moje življenje. Zaslužim si biti ljubljena in ljubiti. Tako da, to je v bistvu na kratko sprehod skozi celovito intuitivno napoved meseca. Šla bom tudi na vaše komentarje, če imate kakšna vprašanja, ampak želim pa še narediti pripravo na mesec oziroma sporočilo za ne pripravo na mesec, ampak sporočilo za ta teden samorogi, tako da bom potegnila še eno samorogovo karto in da vidimo, kaj je sporočilo samorogov za ta teden. Bližina. Samorogi so zelo blizu, zelo blizu nas, se pravi na voljo je ta zelo visoka vibracija, ki nam jo v bistvu šele, ko smo na zelo sproščeni, na zelo visoki, taki čisti vibraciji, takrat samorogi pridejo k nam in ta karta pomeni, da je samorog v naši bližini, da se sprostimo ob njegovi ljubezni in zaupajmo, da nam ta modri terzali družabnik stoji ob strani. Afirmacija pa vem, da je samorog v moji bližini. Povežite se z njim, kajti to pomeni tudi, če se navežem na intuitivno napoved meseca, povežite se s samorogi, tisti, ki imate sklop meditacij za osebni in poslovni uspeh, imate tudi meditacijo s samorogi, pomagali vam bodo manifestirati to, kar si želite doseči, ta svoj namen v mesecu juliju. To je zelo čista energija in zelo visoka vibracija in veliko ljubezni si boste tudi na tak način lahko dali. Sem da vidim, kdo je še z nami. Angelica, zdravo. Ja, ena napoved še, zdaj, ko smo tukaj še zbrani, tisti, ki boste do konca poslušali.
Z angelico nekako bi vas radi povabili, oziroma angelica nas vabi na svoje posestvo. To je ekskluziven dogodek za člane skupnosti strastnega življenja. Jaz sem angelico prosila, če bi se lahko dobili pri njej. To je brezplačen dogodek, to je druženje za vse, ki smo tukaj, ker z veliko ljudi sem se tudi v juniju pogovarjala, ki pravzaprav jim manjka teh pogovorov, ki jih lahko imamo tukaj, ampak skozi Facebook malo težje, ne? V živo pa se lahko dobimo pri Angelci, ki ima čudovit sončev labirint in je tudi pripravljena nas ritualno peljati skozi ta sončev labirint. Tam se dobimo, se malce družimo pri njem, potem pa mogoče gremo na kakšno pico ali kaj takega. Tako da gre v bistvu za to, če se želimo srečati v živo, čisto sproščeno, brez nekih, brez kakršnihkoli programov, ne, da naredimo. In to bi bila odlična priložnost. To naše srečanje pa planirava za september, se pravi prvo ali drugo soboto v septembru. Že zdaj pa si lahko seveda rezervirate čas ali pa imate v mislih, da bi se morda malce srečali. Kaj je še? Odprt je drugi termin za Havajski mastermind. Prvi termin se je zapolnil, tako da sem odprla v marcu drugi termin. Tisti, ki čutite, da vas kličejo Havaji, ta povezava z kiti, z delfini, tudi višja stanja zavesti in pa širitev zavesti predvsem, ker kaj vam lahko obljubim in to vsakemu rečem, da enaki se nazaj ne boste vrnili domov, ampak precej izboljšana verzija sebe, vsa neka znanja pričnejo dobivati neko širšo in pa bolj pomenljivo celoto. To je tudi moj namen tega havajskega masterminda in seveda, da se znamo povezovati z modrimi učitelji, ki so kiti in pa z delfini, ki nam pomagajo širiti tudi zavest. Zelo hitro se odpirajo te mogoče prej še zaprte neke širitve. Skratka, srčno vabljeni, pišite mi ta teden, prijavite se čim prej. Ker to so majhne skupine in naredite ta korak, če ste kdajkoli prijeli klic Havajev, kitov in delfinov. To je v bistvu vse. V jeseni, novembra, imamo pa tudi vikend druženje, delavnico intuitivnega navdiha. Tako da srčno vabljeni tudi, da to planirate, ker potem se bo dejansko uresničilo. Tam se bomo povezovali z intuicijo, družili na zelo visokih frekvencah in pa pisali skozi intuitivno pisanje, skozi eno metodo, ki jo pač jaz pomagam deliti z vami. Aha, hvala Evgenija za zvezdice. Jej, prve zvezdice Evgenija, hvala. Carmen, pozdravljena, Marjana, Romana. Dajte še prosim spodaj pokomentirati, kako se vam zdi ta ideja, da bi se dobili na nekem neformalnem druženju pri Angelci, šli skozi labirint, pojedli kaj dobrega skupaj in šli domov. Bom zelo vesela vaših komentarjev, pa če boste seveda prišli. Aha, Marjana pravi, samo da. Aha, Jasmina, lahko vas peljem, super, iz Maribora do Angelce, odlično. Sem za druženje, pravi Marjana, hvala. Super, Jasmina pravi, lahko, odlično, se bomo zorganizirali znotraj skupine, bomo podelili dogodek in se bomo pol med sabo domenili. Prav? Jaz se nekako, Angelica mi še more potrditi, no, nekako se nagibam k drugi soboti v septembru, ker spomnim se zadnjih nekaj let, ko sta otroka šla, ko se je začela šola, ponovno šolski dnevi, da je deževalo prvi teden šole zmeraj, no, tako da bomo videli. Mi pa bi radi imeli lepo vreme, seveda. Angelica, hvala, hvala za to. Odlično. Vesna, zdravo, odlično. Ok, jaz bi se s tem danes od vas poslovila,
Videli se bomo še enkrat pred 1. avgustom, potem si bom jaz vzela malce oddiha, čudovito poletje me čaka, bom več podelila, ko se bo začelo dogajati, nekaj videov, bom videla, kak navdih bo prihajal, srečala se bom tudi z delfini po dolgem času to poletje, tako da spremljajte me, jaz bom pa z vami seveda že podelila tudi kakšne koristne vsebine, ki vam bodo pomagale. Družili se bomo še naprej seveda v skupini, ampak ne več tako redno do 1. avgusta, ko bom podelila seveda intuitivno napoved za avgust. Želela bi pa seveda, preden gremo v poletje, preden tudi jaz grem na dopust z vami, še imeti eno tako srečanje, kjer bomo sam mini readinge delali, ampak ne vem, ali bo to v ponedeljek naslednji ali pa v torek, mogoče v ponedeljek zvečer, pa ne pa dopoldan, ker ne vem, če bom lahko. Tako da želim vam čudovit teden, povežite se s svojim samorogom. Iz mojih izkušenj toplo vam priporočam, preposlušajte to večkrat, preberite večkrat intuitivno napoved, ker boste lažje navigirali energije meseca, nekako se stvari zlagajo skupaj, integrirajte karkoli se dogaja, ker ni dobro, pa ni slabo, tisti, ki ste v elitnem umu, delamo to, da razumemo ta koncept, ampak je samo samo bolj podobno tistemu, kar si želimo, ali pa pač manj podobno tistemu, kar si želimo, ker vesolje ne pozna polarnosti, mislim, pozna, mi živimo v polarnem svetu, ampak vesolje ne zna ločiti med dobrim in slabim, ampak se ujema z nami samo vibracijsko, tako da to sem želela podeliti, da ne kompliciram preveč. Aha, Vesna pravi, druga sobota, tako da Angelca velja za drugi vikend, čudovito. Jaz bom to objavila v skupini in potem se bomo še o detajlih dogovarjali sproti in tudi jaz se že veselim. Želim vam čudovit teden in se poslavljam. Pa, pa, čau!